Gnoj je zlato. In zlato je gnoj. Poslušaj to pesem. Slučajno veš, čega pa je? Seveda vem. To je pesem o svet je kakor, od srečka posmela. A, dobro. Ti že veš. Ma, kaj pa naši dijaki? Misliš, da vejo kaj o srečku? No ja, nekateri o njem že poslušajo večji del svojega življenja. Ampak, pojdiva preveriti. Šolskega centra Srečka Kosovela. Zdaj me samo zanima, imam par vprašanj za vaju o Srečku. Slučajno veste, katere zgradbe so poimenovane po njem? Njegova domačija. Kosovelo dom. Kosovelova knjižnica. Je dom, kulturni, pa tudi srednja šola. Ja. Srečka Kosovela. Slučajno veste, v katerem obdobju, literarnem obdobju je domal Srečko? Da. Okrog 1920. Katero literarno obdobje bi bilo to? Moderna. Simbol... Ok. Simbolizem. Ekspresionizem pa impresionizem. Ok. Pozna ste ga še njegovo pesem? Ja. Ja, poznamo. Gorijo borovce. Mislim, da so integrali. Integrali. Sustanček na vlaku. Ekstaza smrti. Konj sta nekaj. Sonček Božja tačice. Ja, del jih je več. Nimam integrali. Tudi knjižnica recimo ima njegove misli gor nad vrati napisane. Sonček Božja tačice. Naše bele mačiče. Srečkov portret je na 5 metrov visokem valju pred nekaj leti postavil akademski slikar Simo Kastelic. S tem enakim delom se je tudi leta 2016 udeležil šova Slovenija ima talent. Gnoj je zlato. In zlato je gnoj. Oboje je nula. Nula je neskončno. Neskončno je nula. A, B je manjše od... 1, 2, 3. Dor nima duše. Ne potrebuje zlata. Dor ima dušo. Ne potrebuje gnoja. I A. Smo pred Ljudsko univerzo v Sežani. To je kip, ki ga je naredil Mirsad Begić, ki je tudi avtor leta 2014 postavljenega kipa v Tomaju pred družinsko domačijo. Kaj ne bi šli pogledati obnovljene Srečkove sobe v prostorih Ljudske univerze? Lahko. Odprite okna! Nevihtni zrak prihaja v sobo, novo vzdušje nastaja, polno ozona, polno krepkega zdravja. Odprite okna, odprite duri, novi človek prihaja. Rodil sem se 18. marca 1904 v Sežani blizu Trsta. Takole opiše Srečko Kosovel svoje rojstvo v spisu o svojem rojstnem kraju. In trenutno se nahajamo v Kosovelovi spominski sobi v prostoru, kjer se je tega dne rodil Srečko Kosovel. Kosovelova spominska soba je bila odprta leta 1976 in sicer v prostoru, kjer so med leti 1894 in 1905 živeli Kosovelovi in kjer se je rodilo vseh 5 otrok, kot zadnji tudi Srečko Kosovel. Kosovelova soba je nastajala nekaj let potem, ko je išla kultna knjiga Srečka Kosovela z naslovom Integrali leta 1967 in tudi Janez Suhadolc, avtor ureditve sobe, je iskal inspiracijo ravno v tej knjigi in poskušal prenesti knjigo v prostor. In tako je nastal ta konstruktivistično urejen prostor, v katerem predstavljamo Kosovelovo življenje in Kosovelovo delo. Kot
da so krajine tihe, čudovite, sredi njih najbolj tajne misli skrite, ki v njih živi in se zlivajo, kakor dolina v dolino in vanje strmi, kot da z roko razmikam morske bregove, vedno vzrem za njimi v nove svetove in očem se zdi, da vedno dalje in dalje grem, kot da z roko razmikam morske bregove, vedno vzrem za njimi v nove svetove in očem se zdi, da vedno dalje in dalje grem. Kosovelova družina je od leta 1906 do 1908 živela v Pliskovici. Od tam so se preselili v Tomaj. Na željo očeta se je Srečko vpisal na Realko Ljubljano in to kar drugi letnik, saj je uspešno opravil izpite čez prvega. To okolje se ni najbolje vživel, saj ni bil tehnični tip in bi mu veliko bolj odgovarjala gimnazija. Leta 1918 je doživel hud udarec. Doma so razmere postajale iz dneva v dan hujše zaradi prebujajočega se fašizma. Leta 1920 so fašisti požgali Narodni dom v Trstu, ki je bil sedež slovenskega gledališča in center slovenstva. Srečko je bil tam mlajši od petih otrok. Ko so se rodili očetu Antonu Kosovelu in mami Katarini Stres. Vsi so bili rojeni v Sežani, zdaj je tam Kosovelova spominska soba. Srečko je bil najmlajši in najstarejši je bil tudi fant, 9 let razlike, Stano, oba pesnika. Potem po vrstnem redu so bili Tončka, ko je živela do smrti v tej hiši, umrla 89, stara 92 let. Potem bila Karmela pianistka in Anica slavistka, ko je bila najbližja po letih Srečku. In tudi istočasno sta študirala skupaj v Ljubljani. Srečko je osnovno šolo opravil pri svojem očetu, tukaj v Tomaju, v osnovni šoli, ne? Tudi svoje otroštvo je tukaj preživel, največ svojega otroštva. Potem je pa šel v Ljubljano, po svojih sposobnostih bi bil z gimnazijo, oče pa ga je vpisal v Realko, to je bila taka srednja strokovna šola, ko je trajala eno leto manj kot gimnazija. In še Srečko je izpit čez prvi razred napravil, tako da je 2 šolski leti imel dobro. Malo je pa tudi oče upal, da bi Srečko šel za gozdarskega inženirja, ko v tistem času kras je imel čisto drugačno podobo, kot zdaj. Srečko pa razočaral očeta, kaj vse je študiral na fakulteti, slavistiko, romanistiko, filozofijo, obiskoval je predavanje umetnostne zgodovine in sam se učil ruščine in je že toliko znal, da je prevajal Tolstojeve pravljice. Leta 1925 je dozorela ideja za njegovo prvo pesniško zbirko Zlati čoven. V njej je zbral 40 čustvenih, razpoloženskih pesmi, ki jih je sam poimenoval Baržunasta lirika. Do izdaje takrat ni prišlo. Pesniška zbirka s tem naslovom je izšla šele leta 1954.
Kosovel za časa svojega življenja pravzaprav ni izdal lastne pesniške zbirke, več kot 40 pesmi pa je objavil v časopisih. Po smrti so bile njegove pesmi zaupane Antonu Cvirku, ki je v izbranih pesmih leta 1931 napisal, da je zapuščina še zelo bogata. Res je bilo tako. V zbranih delih slovenskih pesnikov in pisateljev je Cvirk leta 1946 izdal kar 358 Kosovelovih pesmi. In ko se je zdelo, da je v Kosovelu znano že vse, so leta 1967 išli integrali z njegovimi modernističnimi, konstruktivističnimi pesmimi. Omenili smo njegove razpoloženske pesmi in konstruktivizem, vendar Kosovela štejemo predvsem med lirike ekspresionizma. Temu pa ni do predstavljanja obranega, lepega sveta. Ženejo ga notranja stiska pesnika, razklanost, ogroženost in podobe so velikokrat grde, spačene, groteskne. Srečko se svet kaže kot velik kaos, čuti bližajočo se katastrofo. Kliče po odrešitvi človeka, ki je ujet kapitalističen red, vojno in brezizhodnost. Sežanska knjižnica dobila ime po Srečku Kosovelu. No, Kosovelova knjižnica ima sicer dolgo tradicijo, nadaljuje z knjižnično dejavnostjo že iz 19. stoletja. Ustanovljena je bila leta 1948, pred 57 leti pa je dobila ime po našem pesniku Srečku Kosovelu. Kakšno vlogo ima knjižnica pri ohranjanju njegove dediščine? Jaz mislim, da ima Kosovelova knjižnica pri tej dejavnosti zelo veliko vlogo, ker tako kot ostali javni zavodi v naši občini promovira Kosovela, torej približuje tega pesnika občanom, v našem primeru zlasti bralcem vseh generacij, tako v matični knjižnici in v svojih enotah, kot tudi na Kosovelovi domačiji v Tomaju. Vloga Kosovelove knjižnice pri tej dejavnosti je pestra. Hranimo gradivo, ki ga izposojamo našim bralcem. V tem prostoru, v katerem se trenutno nahajamo, pa imamo zbrano njegovo literarno delo, ki je bilo objavljeno v preteklosti bodi si na slovenskem, bodi si v drugje po svetu. Mogoče je najbolj zanimiva zbirka, ki jo imamo v tem gradivu, pesniška zbirka, ki smo jo lansko leto dobili z Kitajske. Opažamo oziroma spoznavamo namreč, da je Srečko Kosovel na Kitajskem vse bolj poznan pesnik. Poleg tega pa imamo gradivo shranjeno tudi na oddelku za domoznanstvo. Zelo velik del pisem družine Kosovelovih, kot tudi njegovih pisem, pa smo izročili Narodni in univerzitetni knjižnici v Ljubljani, kjer je ohranjena tudi zbirka njegovih rokopisov poezije. Pobliže se boste z gradivom o Srečku Kosovelu in gradivo, katerega avtor je Srečko Kosovel, lahko seznanili, če boste obiskali našo knjižnico in se vanjo tudi včlanili. Konec februarja 1926 je Srečko Kosovel nastopal na recitacijskem večeru v Zagorju.
Ko se je vračal, si je na zagorski železniški postaji nakopal prehlad, ki je bil zanj usoden. Umrl je zaradi meningitisa, 27. maja 1926. Star komaj 22 let, 2 meseca in 9 dni. Takrat se je zdelo, da je umrl mlad nadobuden pesnik. Izkazalo pa se je, da je zapustil opus vreden stoletnika.